V današnjih novicah med drugim varnejša pot v šolski center Ivančna Gorica. V Šentjerneju spodbujajo razvoj podjetništva. Letos že osmič po poti prijateljstva. Lepo pozdravljeni. Pri šolskem centru v Ivančni Gorici je ta čas veliko gradbišče. V sklopu izgradnje kolesarskih poti, za katere je občina pridobila evropska sredstva, namreč izvaja tudi projekt ureditve avtobusnega postajališča in obračališča s postavitvijo sodobnih nadstrešnic za učence in dijake. S tem bodo bistveno pripomogli k varnejši poti v tamkajšnji vrtec, osnovno in srednjo šolo. Predvsem v jutranjih in popoldanskih konicah ob šolskem centru nastaja gneča. Z naložbo bodo tako poskrbeli za večjo pretočnost prometa in varnost na cesti, poudarja ravnatelj srednje šole Josipa Jurčiča. Kolesarska steza je v vsakem primeru pomembna, velika investicija, smo jo veseli. Kot šola pa smo morda še celo bolj veseli novega avtobusnega postajališča in obračališča, kajti veliko naših dijakov in tudi osnovnošolskih učencev je vozačev. Več kot polovica. Glavnino del bodo dokončali do začetka šolskega leta, pravi župan Dušan Strnad. Kot vidim, potekajo na gradbišču dela tako, da bo to možno. Izgradnja nadstrešnice za to, da bodo pač otroci, učenci, dijaki lahko počakali na prevoz, pa sledi še potem v septembru. Do konca septembra imajo izvajalci rok, da ta projekt končajo. Zanj bodo, dodaja, iz občinskega proračuna namenili 330 tisočakov. V sklopu naložbe bodo razširili obračališče za avtobuse in uredili 8 parkirišč, namenjenih varnemu oddajanju in prevzemanju otrok pred šolo. Novi bosta tudi javna razsvetljava in parkovna zasaditev s klopicami. Tukaj je izobraževalni center, tako da za otroke po mojem veliko bolj varno, no, da se lahko pripeljajo lepo s kolesi po neki urejeni poti, pa tudi zelo tako. V naši občini se veliko kolesari, tako da se mi zdi, da je pomembno, da so te urejene kolesarske poti. Sicer pa se na šolskem centru tudi pospešeno pripravljajo na skorajšnji začetek pouka. Kot pravi Jevnikar, je samo testiranje dijakov že dodobra utečeno. Približno 120 smo razdelili teste in so pač se testirali doma. Letos bo to toliko lažje, ker bodo teste pridobili v lekarnah. Še vedno jih bomo zelo spodbujali, da to samotestiranje izvajajo. Stroške samotestiranja učencev 7., 8. in 9. razredov ter dijakov bo kril državni proračun, je sicer danes pojasnil minister za zdravje Janez Poklukar. Učitelji, ki niso cepljeni, se bodo po doslej veljavnem odloku morali testirati enkrat tedensko. Smo precepljeni več kot 85%. Učitelji 90%, cel šolski kader pa 83%. Med 45 zaposlenimi je tako le 6 necepljenih, dodaja, kar je spodbudno pred začetkom novega šolskega leta. Medtem, ko v Šentjernejski občini v teh dneh praznujejo, med Jernejevim se je zvrstilo že kar nekaj dogodkov, pa so dejavni tudi na naložbenem področju. Izvajanje proračuna je v prvi polovici leta potekalo nemoteno, je pred dnevi zatrdil župan Jože Simončič. Občina je brez likvidnostnih težav in obveznosti poravnava tekoče. Ta čas izvajajo ali načrtujejo več pomembnih projektov za dvig kakovosti bivanja. A ne le to, poudarja prvi mož občine, spodbujajo tudi razvoj podjetništva. Urejajo cestno in komunalno infrastrukturo v industrijsko-storitveni coni sejmišče Šentjernej. Komunalno bodo opremili slabe 3 hektarje zemljišč. Veseli smo novih investitorjev, gre za nekaj domačih investitorjev, ki svojo dejavnost širijo in za nekaj novih investitorjev, ki prihajajo iz drugega okolja. Občina rabi dobro gospodarsko kondicijo, če tako rečem, in na občini se trudimo, da tudi z nepovratnimi sredstvi zagotavljamo investitorjem ugodne pogoje.
Uredili bodo dobrih 400 metrov ceste in hodnike za pešce, javno razsvetljavo, parkirišče za 46 mest, fekalno meteorno kanalizacijo in vodovod. Hkrati bodo zgradili telekomunikacijsko omrežje, plinovod in elektrokabelsko omrežje. Šentjernej je zanimiv iz vidika lokacije, ker je dobro dostopen, iz vidika dost usposobljene delovne sile, ki je na razpolago v Šentjerneju. Prav gotovo pa tudi zaradi ugodnih infrastrukturnih pogojev. Za skoraj da vse obrtno-podjetniške cone so namreč pridobili nepovratna državna in evropska sredstva, poudarja, tudi za to naložbo. Zemljišča so vsa razprodana, nekateri že gradijo ali končujejo gradnjo, drugi začenjajo. Pomemben pa je tudi dostop do podjetij, zato v občini obnavljajo več odsekov, med drugim državno cesto Šentjernej-Drama. Obenem snujejo preplastitev z lokalnimi sanacijami predhodno, ceste na relaciji Dolenje-Mokropolje-Hrastje. Gre za dobra 2 kilometra odsek, kot je rečeno, najprej lokalna sanacija poškodb, potem pa kompletna preplastitev. Druga pomembna vpadnica pa je skozi Dolenji Maharovec, prav tako poškodovana med gradnjo dolenskega kraka avtoceste. Žal od takrat od države kljub dogovorom ni bilo posluha za rekonstrukcijo, tako da se bomo mogli kar opreti na lastne, bomo rekel, vire in moči. Projektiranje gre k koncu, sledi izbor izvajalca, oktobra pa bi lahko začeli obnovo, dodaja. Obnavljali bodo tudi v sosednji občini. Temeljiti prenovi 2 za občane pomembnih odsekov lokalnih cest se v prihodnjih mesecih obetata v škocjanski občini. Tamkajšnji župan je namreč v torek z na razpisu izbranim podjetjem podpisal pogodbo o izvedbi gradbenih del. Lokalna cesta od regionalne prometne povezave do Srečja je vaščanom dobro služila 30 letja, a jo je v zadnjem obdobju že pošteno načel zob časa. Ta cesta je zdaj v hudo slabem stanju in je res potrebna obnove, ne, tudi zaradi samega povečanega prometa. Smo veseli, da je do tega prišlo in da bo to realizirano. To bo koristil ne samo nam občanom in bo tudi sosednjim občinam, ker je gre za povezavo tudi proti Šmarjeti, Šmarješkim Toplicam, zraven je še Svenica, ki je tudi se povezala na to cesto. Prenova dobra 2 kilometra ceste, kjer poteka tudi prevoz šoloobveznih otrok, je bila dolgoletna želja vaščanov. Gre za samo rekonstrukcijo, za razširitev, za odvonjavanje, zamenjavo spodnjega ustroja in nazadnje tudi za novo preplastitev samega cestišča. Na osnovi lanskih izkušenj s preplastitvami je občina v proračunu za prenovo zagotovila okrog 200 tisoč evrov. Vendar glede na zahtevnost projekta in na širino projekta smo zdaj dosegli ceno 339 tisoč evrov brez DDV-ja. Dražja bo tudi ureditev drugega za okoliške občane in kmete pomembnega odseka od Podvrha do lokalne ceste proti Goriški vasi v dolžini 550 metrov, ki bo občino stala slabih 140 tisoč evrov. Glavni izvajalec bo na razpisu izbrano najugodnejše podjetje. Smo usposobljeni za tovrstna dela. In upam tudi, da bomo v roku dokončali ta 2 odseka. Upamo, da bo to do zime uspešno izvedena rekonstrukcija in da bomo na koncu vsi zadovoljni. Z asfaltacijo zdaj makadamskega odseka v Podvrhu, ki zaradi neustreznega mostu ne dovoljuje težjega tovornega prometa, se bodo znižali tudi poprej visoki stroški rednega vzdrževanja ceste. Občini Šmarješke Toplice in Cankova sta listino o pobratenju podpisali že leta 2008. Tesne prijateljske vezi zadnja leta ohranjajo na vse prej kot običajen in nič kaj lahek način. Tudi letos bo namreč nekaj pohodnikov več kot 170 km dolgo razdaljo med občinama premagalo peš. Na pot prijateljstva, tokrat iz Bele cerkve proti Cankovi, so se pohodniki letos podali že 8. leto zapored.
Na začetku nas je gnalo, bi pravo, malo zanimanje. Bili smo radovedni, zdaj nas požene prijateljstvo v pravem pomenu besede. Postali smo kot neka družina, družina, ki se znamo družiti, pretrpeti vse te težke korake, ki včasih pridejo. To zelo cenim in spoštujem, imam zelo dobre prijatelje, dobra družba in vse najboljše. Super. Več kot 40 km dnevno bo letos premagoval tudi nežnejši spol. Mož je tukaj, sin je tukaj, tako da podpora je, pa preizkušnja, lastna preizkušnja. Odgovorno delo bo imelo tudi spremljevalno moštvo. Brez mene in mojega prijatelja Štefana tudi ta pohod ne bi uspel, ker prazen žakev ne stoji. Treba jim je nekaj dobrega napraviti, skuhati, tudi kakšen špricer natočiti. Pohodnikom je včeraj zarana srečno pot zaželel tudi šmarješki župan. Kapo dol vsem tistim, ki ustrajajo na tej poti prijateljstva, širijo najbolj pozitivne vrednote, predvsem pa naredijo veliko dobrega zase in so tudi zgled številnim drugim. Tako da to pohodništvo združuje in najkar traja. Kot vsa leta doslej ima pot prijateljstva dobrodelni značaj. Zbrani denar bodo letos namenili šolskemu skladu v Cankovi. Spremljate nas lahko na naši Facebook strani, se pravi na Facebook strani društva Genau, kjer je tudi žiro račun. Res vem, da in poznam, da je dan danes dosti tega po prekmursko povedano fektanja, ne? Ampak če je le kdo mogoče, kaj želi, vsak evro šteje. Zamisel o poti prijateljstva se je pred leti porodila Janku Duriču iz občine Cankova. Smo računali, da to ne bo muha enoletnica ali kaka, ampak je zdaj res že 8 let in res, da je ta poprečna starost udeležencev pohodnikov kar visoka. Mislim, da krepko čez Abrahama. Probamo biti mladim zgled, samo nam nekako ne uspeva, da bi pomladili ekipo. A če zmorejo takšno pot, bodo v prihodnje gotovo kos tudi temu izzivu. V Društvu za cerebralno paralizo Sonček Posavje so minuli teden za svoje varovance organizirali že peto kolonijo, na kateri so rdečo nit pri terapijah imeli konji. Pri Zevniku na Čatežu ob Savi se jih je letos zbralo kar 20. Tukaj so otroci in odrasli, v samostojni koloniji, brez staršev in učimo se samostojnosti, kako si pripraviti obrok, kako pospraviti za sabo, kako se obleči, sleči. Potem se spoznavajo z živalmi, vsak dan imajo hipoterapijo. Terapije s konji pa niso edino, kar v tem tednu počnejo. Imajo tudi dnevno delovno terapijo, fizioterapijo, in pa polovico bivanja tukaj so imeli tudi kinezioterapijo. Trikrat v tem tednu gremo tudi v vodo, smo se kopali tako v Čatežu kot v Brestanici, kajti v vodi so svobodni, počutijo se zelo dobro, uživajo. Terapije s konji, ki jih v društvu izvajajo skozi vse leto, imajo na udeležence blagodejen vpliv. Sigurno jim pomagajo pri tem, da so bolj razgibani, razgibajo jim kolke, prepone, potem te, ki ne morejo hoditi, imajo sigurno nek občutek, dobijo nek tonus v mišicah, ker namreč, ko sedijo na konju, še vedno telo dela. Tako da sigurno so pozitivni učinki jahanja, mislim tudi po izkušnjah sodeč. Dobro počutje potrdijo tudi uporabniki. Pač odkar so se začele te kolonije, sem vsako leto uporabnica. Z veseljem pridem sem, zelo se zabavam, zelo je fajn, veliko imamo aktivnosti, zelo je zabavno, vsi so ful prijazni, fajn se imamo, ni nam dolg čas, uživamo, na bazen hodimo, konje jahamo, smejimo se. Imam zelo rada konje in ker pa zamenjaš okolje, nisi skozi v vozičku in te imamo drugač in moraš obvladati tvoje telo in zabavno je. Čas na kmetiji vsem hitro mineva. Ja, evo se vidite, za žbetom smo mi dva stara prijatelja. Ja, fajn se imamo, sigurno, to so krasne osebe, krasni otroci, lepo se imamo in ta teden, ko so pri nas res mine, kot bi mignil. No.
Namen tokratne kolonije pa je bil tudi učenje samostojnosti, tako da so bili na koloniji tudi otroci brez staršev. Pa še malo oddiha, odmika, da malo zamenjaš okolje, da nisi skozi stvari na isti rutini, da se malo stvari spremenijo, da ni vse eno isto, kot ponavadi. Zabavno je pač. Poleti pa organizirajo tudi kolonije na morju. Medtem ko so otroci na Pašman odšli že konec junija, se te dni tja odpravljajo odrasli uporabniki. Toliko za nocoj, hvala za vašo pozornost, naredite si lep večer in srečno.